Znani so uradni statistični podatki varnostnih razmer na območju mestne občine Ptuj za leto 2024. Glavne statistične podatke, ki so jih zaznali in obravnavali v lanskem letu na policijski postaji Ptuj, nam je predstavil načelnik magister Aleksander Lubej. V letu 2023 je delo policijske postaje Ptuj temeljilo na izvajanju nalog za dosego ciljev, načrtovanih v letnem načrtu dela, kot tudi izvajanju nalog, ki so jim bile postavljene strani lokalne skupnosti. Opravljeno delo tako na območju celotne policijske postaje kot tudi na območju mestne občine Ptuj lahko ocenjujemo kot zelo dobro, kar nam nenazadnje izkazujejo tudi ugodne varnostne razmere in dobri rezultati dela. Ugodne varnostne razmere so rezultat dobrega sodelovanja policije z lokalno skupnostjo. V mislih imam tu konkretno mestno občino Ptuj in pa varnostni sosvet in pa svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, ki delujeta znotraj občine. Pri tem velja tu izpostaviti člane oziroma člane Združenja šoferjev in avtomehanikov Ptuj, brez katerih si praktično več ne znamo predstavljati izvajanje aktivnosti v začetku šolskega leta. Pa velja tudi omeniti vse druge organizacije in društva, pri čemer bi moče izpostavil vsa prostovoljna gasilska društva in pa gasilska zveza. Podatki policijske postaje Ptuj za leto 2023 na področju kriminalitete kažejo naslednjo podobo. V letu 2023 smo obravnavali 676 kaznivih dejanj. To je dobrih 24% več kaznivih dejanj kot v primerjalnem obdobju leta 2022, ko je bilo teh kaznivih dejanj 542. Od teh kaznivih dejanj smo jih preiskali 460, kar predstavlja 68% preiskanost. Pri tem smo obravnavali največ kaznivih dejanj z področja splošne kriminalitete. Povečanje kaznivih dejanj pa je posledica večjega števila obravnavnih kaznivih dejanj premoženjske kriminalitete, predvsem tatvin in goljufij. Lani so ptujski policisti obravnavali nekaj več kršitev predpisov, ki urejajo javni red in mir. Obravnavali smo jih 491, leta 2022 451. Največ kršitev smo obravnavali na področju zakona o varstvu javnega reda in miru, in sicer 304. V letu 2022 je bilo teh kršitev 275. Generalno so podatki na področju prometne varnosti bili v letu 2023 boljši kot leto poprej. Obravnavali smo 398 prometnih nesreč, nekoliko več kot v letu 2022, ko je bilo 386. Stanje pa je boljše predvsem zaradi milejših posledic. Obravnavali smo 86 prometnih nesreč s telesnimi poškodbami in 312 prometnih nesreč z materialno škodo. V teh prometnih nesrečah je bilo 100 oseb lahko telesno poškodovanih, v letu 2022 so te osebe bile 104. Obravnavali smo pa tudi prometne nesreče, v katerih so se 4 osebe hudo telesno poškodovale, v letu 2022 pa je bilo teh oseb 9. Na srečo v lanskem letu nismo obravnavali prometne nesreče z smrtnim izidom. V letu 2022 smo pa obravnavali eno tako prometno nesrečo, v kateri je ena oseba umrla. Načelnik policijske postaje Ptuj, magister Aleksander Lube, je spregovoril tudi o področju izvajanja predpisov o tujcih in nadzoru državne meje. To ocenjujemo kot dobro, ni nekih problemov, nekih odstopanj glede na pretekla leta. Mogoče smo samo zaznali nekoliko večjo porast kršitev določil zakona o tujcih. Ugotovili smo jih 56 v primerjalnem obdobju leta 2022 pa 31 kršitev. Na policijski postaji Ptuj so se v lanskem letu kadrovsko nekoliko okrepili, saj so se jim pridružili pri delu policisti, ki so svoje delo predtem opravljali na meji s Hrvaško.